Hej. Jaz bom verjetno danes malo drugače izpadel kot moji sogovorci danes, oziroma predhodniki na tem odru. Predvsem zato, ker v bistvu ne morem govoriti o nekih dolgoletnih izkušnjah, oziroma ja, ampak se bi bilo neprimerno primerjati z nekom, ki ima recimo 20 let izkušenj. Imam pa neko zanimivo paleto drugih izkušenj in se mi zdi, da sem se še kar hitro spravil na to, da dejansko delam glasbo in pač v bistvu je to tudi moj način življenja trenutno, tako da bom v bistvu zdaj bolj o tem govoril. Samo malo, da si klopim uro. Ok, v bistvu, jaz sem pri 7 letih začel igrati harmoniko, ampak sem prišel v puberteto pri takenih 11 in se mi definitivno ni zdelo dovolj cool. Potem sem videl, da ima sestra v bistvu kitaro nekje in sem jo kar začel brenkati, kakorkoli. Kitara je zdaj bila moj nov inštrument. Glasbeno šolo sem z nekim odporom dokončal, sem se pa najprej prebijal skozi številna leta metala, roka, panka. Potem je pa v bistvu vse šlo bolj mehko in mehko proti jazzu in popu. Kakorkoli, v bistvu sem se pri 15 letih začel snemati, da bi slišal, kakva je moja tehnika igranja kitare. In sem videl, da je dosti za porihtati, pa tudi kot poslušalec drugače sebe poslušaš kot glasbenika. Tako da v bistvu potem sem nadaljeval snemanjem in delal še zraven recimo kompozicije, ki bi jih potem lahko igral z bendom. Kakorkoli, v bistvu moja srednje šolska leta so izgledala tako, da sem samo snemal glasbo cel čas, koliko je pač šlo. Pogoji definitivno takrat niso bili najboljši, včasih smo vrgli kak jogi na steno, da ni bilo odmeva in takih zadev. Ampak pač izgovori nikoli niso bili moja stvar in v bistvu ponosno rečem, da smo album tudi posneli z 3 jogi pa 1 mikrofonom za 100 evrov. In zadeve dejansko tako zvenijo, da bi vam jih z veseljem pokazal tudi danes. No, kakorkoli, po srednji šoli, jaz sem v bistvu vsako leto v srednji šoli vedel, da to ni zame, da se bom raje poiskal kje drugje. Tako da v bistvu cel četrti letnik sem planiral, kako bom jaz šel od doma. Takoj, ko sem prejel pač maturo, sem šel doma na kolesu s tremi kilami prtljage v nahrbtniku in se odpravil proti Berlinu. Moja logika je, da na svetu je bilo ful studijev in sigurno je en taki, pri katerem bi se lahko učil in ki bi me pač vzel za svojega. In tu, če to vzame 100 mailov, sej, kaj pa te itak pri 19-ih nisem imel pametnejšega zadelati. Tako da potem ja, sem se odpravil kar do Dunaja na kolesu. Nekaj časa sem treniral, nikoli ni bilo tako vremen, ampak pač kolesarjenje imam ful rad in sem to skombiniral. Potem sem pri prijateljih na kavčih bil na Dunaju najprej 2 tedna, poslal enih 25 mailov in ni bilo odgovora. Sem šel dalje v Česki Krumlov, kjer ni bilo nič razen turistov v kajakih in sem v bistvu potem se odločil, da bom nekako napisal še par mailov v Prago. No, tam se mi je ful posrečilo, nekaj časa sem čakal na meeting, ampak potem sem se dobil pač z lastnikom studija v Faust Records, pri katerih so snemali recimo Lady Gaga, David Bowie, Geta, Nio in pač moje sanje so se res uresničile s tem, ko sem jo sprejel v ta studijo. Je pa res, da jaz takrat nisem imel stanovanja, oni so me pač res vzeli za svojega, mi dali stanovanje in rekli, ok, ko boš pa naredil še kaj za nas, boš pa dobil tudi denar. No, jaz sem pol naslednja 2 meseca sta tako zgledala, da sem jaz 12-14 ur na dan bil vsak dan v studiju. Praški grad je bil tak
dve minuti zraven, sem jaz ga nisem še nikoli videl do takrat. Kakorkoli, potem čez dva meseca sem pa res že tam kar napolno tudi delal. No. Potem je verjetno naslednja prelomnica bila, ko sem po letu pa pol tam dobil zasnemati Damian Marleyjev komad, ki je pač tudi potem šel na album. Zadeva je to leto dobila Grammyja za najboljši reggae album spet. In pesem je ravno izšla in je Living It Up, če bo kdo gledal. No, kakorkoli, s tem so se v bistvu res uresničile vse moje sanje, kot sanje tehnika, producenta v glasbi. In sem vedel, da pač to ni to zame, ker mi ni bilo več izziva. Sem pa v bistvu isto vzporedno že v studiju začel delati neke komade, sem da bi se naučil opremo uporabljati. Kakorkoli potem izvala 202 pišejo, ej, to je ful dobro, mi bi to vrteli. In jaz sem videl tak, pač to me je veselilo delati, zakaj ne bi jaz še česa takega naredil. No, po enih treh, štirih komadih mi je zmanjkalo vsebine, nisem imel več o čem pisati. In v bistvu tako moje profesionalno pač življenje je bilo tudi moje osebno življenje ful izčrpano in nisem imel neke inspiracije. Odločil sem se, da bom prekolesaril Evropo na tej točki. Z namenom, da dobim neko inspiracijo in neko vsebino, da se spoznam, pa da potem tudi kaj od tega delim pač z vami. Dva meseca sem potem šel, za dva meseca sem šel domov, treniral, potem pa sem se spet s tremi kilami prtljage odpravil po desetih državah. Šel sem do Nemčije, Nizozemske, in končal potem na portugalski. V bistvu to, da sem prešel v drugo časovno cono s kolesom, je bil en najboljših občutkov v mojem življenju. Ja, in na tem potovanju so nastali valovi. In to je v bistvu tudi komad, zaradi katerega sem najverjetneje danes tu. In zaradi katerega se v bistvu potem proces, da sem rastel na slovenski glasbeni sceni, pač bistveno pospešil. Sva pa ta komad, okay, ja, počival sem na, med potovanjem sem počival na obali Francije in je prišla ta misel, če luna sploh ve za morje, da vpliva na navade in valove, s čimer sem ciljal na to, da v bistvu tudi jaz ne vem, zakaj delam pol stvari. In v bistvu mi zato tudi res dosti pomeni ta komad. Ja, v glavnem, tisti valovi govorijo o kontradikcijah v nas samih in mislim, da bi se mnogo od nas moralo temu še bolj posvečati, ker v bistvu razlog, zakaj si srečen ali nisi srečen, si verjetno ti sam. No, kakorkoli, potem smo ta komad poslali vse naokoli po Sloveniji in ugotovili, da zdaj lahko damo v deseto prestavo. Pogovarjamo se pač s praktično... Okay, pogovarjamo se s praktično vsemi založbami in v bistvu je pač tudi zdaj samo še stvar odločitev, kak daleč hočemo, da ta zadeva gre. Je pa tak, da vsem mladim bi res priporočal, da si pogledajo še enkrat govor Stremeckega, ker mnogo od nas je delalo oziroma dela najbolj amaterske napake in svoje vredu glasbene spravi na radije. Potem pa to v bistvu, da to, da imaš ti sporočilo, ni lahka stvar, to je verjetno najbolj enostavna. Ampak, če hočeš imeti sporočilo, ki ga hočeš širiti, verjetno moraš živeti življenje, ki ga sam hočeš živeti. Preenostavno vprašanje, če to sporočilo bo. In mogoče bi to bilo dejansko tudi moja zaključna misel danes, da enostavno pač se mi zdi, da se vsi moramo nagibati k temu, da čim bolj živimo življenje, ki ga hočemo. In točno s tem, pa tudi če ima kdo druge cilje, ga lahko tudi druge inspiriramo s tem sporočilom. Hvala.